Hvala lepa. Hvala lepa, očitno smo najbolj zaželjeni osebi ta trenutek. Ne? Tako da, spoštovane obiskovalke, obiskovalci, pevke, pevci, cenjeni gostje, dober večer, še enkrat iskreno opravičilo za malo zamude, ampak tale zaključna malo, to je relativno, saj veste, kako je v šoli. Ne? Ko zamudite prvo uro, rečete, sem čisto malo zamudil, ne? Tako da tudi mi smo si privoščili zgor eno šolsko uro. Vse je pripravljeno torej za zaključno prireditev 26. revije otroških in mladinskih pevskih zborov. Sedaj le bomo še enkrat slišali, kdo so in kakšna so priznanja, podelili pa bomo tudi posebna priznanja. In ker je danes tudi posebna priložnost, posebno leto, kajti prva revija se je zgodila leta 1968, od nje mineva torej 50 let, se bomo spomnili tudi nekaterih tistih, ki so bili leta 1968 na tem odru. Za začetek sklepne slovesnosti bosta v izvedbi Združenih mladinskih zborov zadnjega tekmovalnega koncerta zazveneli dve skladbi skladatelja Jakoba Ježa, ki letos praznuje 90 let. Slovenskim otroškim in mladinskim zborom je napisal ogromno skladb. Veliko njih sodi v repertoar najbolj priljubljenih in največkrat izvajanih še danes. Izvedbi sklad En ten tenera in Le za pojmo bosta vodila Nadja Janežič in Mitja Vavpotič ob klavirski spremljavi Urške Vidic. Le za pojmo.
Ja, takole, hvala lepa še enkrat za vaše petje. No, omenili smo že Jakoba Ježa, ki letos praznuje 90 let. Žal, zaradi bolezni danes ne more biti z nami. Je pa napisal pismo, ki nam ga bo prebral Mitja Gobec, njegov prijatelj in nekoč dolgoletni organizator tega tekmovanja. Prosim. Lepo pozdravljeni vsi. Tudi sam sem zborovodja in sem veliko krat stal na koncertnem odru. Danes imam to priliko, da vam ne kažem hrbta. Torej, Jakob Jež je še kako zdrav. Pred 14 dnevi je ravno skomponiral novo skladbo. Vendar mu hrbtenica ne daje, da bi prišel danes tukaj med vas. Mi je pa napisal, kar bo prebral. Dragi mi vsi sodelujoči v pevskih zborih, do letos sem se redno udeleževal pevskega Zagorja in se veselil uspehov mladih, ki gojijo to lepo zvrst umetnosti, kjer imamo Slovenci nadvse bogato tradicijo. Pomislimo samo na evropsko odmevnost predvojnih trboveljskih slavčkov, z dirigentom Avgustom Šuligojem in na čudovite pesmi Marija Kogoja, Emila Adamiča in drugih. Ta spodbuden zagon petja mladih je pred 50 leti povzela naša letošnja slavljenka, 26. revija Zagorje ob Savi. Kot predavatelj na Pedagoški akademiji sem redno vodil študente na prisluh temu dogajanju in sledil njihovemu kasnejšemu uveljavljanju. K živemu stiku z mladinskim zborovstvom je prispevala tudi moja dolgoletno urejanje grlice in s tem povezano objavljanje mojih novih skladb. S časom se jih je nabralo v celoti za 5 zbirk. 2 sta že izšli, Pojem igram in Pojem plešem. V pripravi so še 3. Pojem spremljam, Pojem narodne in pojem. Enako je tako tudi za mešane odrasle zbore. Nekoč sem tudi sam prepeval v otroškem zboru na celjski nižji srednji šoli. Pa smo komaj enkrat nastopili, ker se je začela okupacija in je bila v šolah prepovedano govoriti slovensko. Kaj šele, da bi peli v svojem jeziku. Zavedajmo se sreče, da spet lahko govorimo po naše, in kot nadgradnja tudi pojemo. Naj torej živi pevsko veselje Zagorja in z njim nenehna težnja k približevanju najboljšim rezultatom. Prisluhnil vam bom po medijih. Ljubljana, 28. marec ob 12. uri. Jakob Jež. Na oder vabim svetovalko za glasbeno vzgojo na Zavodu za šolstvo Republike Slovenije, dr. Inge Breznik in samostojno strokovno svetovalko za zborovsko dejavnost Mihelo Jagodic. Lepo pozdravljeni, dragi otroci. Jaz sem samo vesela, da ste 45 minut vašega programa pripravili s takim čudovitim občutkom in nas ponesli vse točno tja, kamor spadamo. V veselje do glasbe, v veselje do petja, v to, da se nam začnejo izločevati hormoni sreče in nas ponesejo, evo, tu, kjer smo, v najlepšo dvorano, kjer se že 50 let odvija preizkušanje najboljših. Vi, ki ste danes tukaj, 52 zborov, 2000 pevcev, ste slovenska elita. To se morate zavedati. Vsi, ki tukaj nastopate, ste zlati. Namreč zavedati se morate, da ste 2000 od 40.000 pevcev v Sloveniji, ki tvorite 1300 šolskih zborov.
na 450 matičnih šolah, dva zbora otroški in mladinski, na 350 podružnicah, en otroški zbor, okoli 30 srednješolskih zborov, okoli 20 zborov na glasbenih šolah, pomeni 40 tisoč pevcev skupaj v 1300 zborih. Vas tukaj pa je 2000 in teh 2000 ste vsi popolni zlati pevci. En aplavz vam. Prosim vas, otroci, to energijo, ki jo nosite zdaj s teboj, ponesite naprej v srednje šole in pojte tudi tam. In ne nehajte pet, ko boste študenti, in ne nehajte pet, ko boste odrasli, kajti petje je sestavni del, ali pa za moje pojme najpomembnejši del slovenske kulture. Ostanite kulturni do konca svojega življenja in pojte. Hvala vam. Dobar večer. Jaz sem veliko manj pripravljena za na odr, kot ste bili vi. Vi ste peli brez not, jaz imam pa plonk cegeljca. Ne? In to, da ne bom kaj pomembenka pozabila. In če je gospa Inge Breznik vas nagovorila bolj pevce, bi jaz dodala še nekaj za vaše zborovodje. Začela pa ne bom s pevsko temo, ampak z olimpijado. A ste gledali olimpijado? Niste imeli časa, ki ste vadala, ne? No, in sicer v Pjongčangu, ki nima zveze s 26. revijo Zagorje ob Savi, sem zasledila eno izjavo, ki se mi zdi, da je sicer namenjena bila športnikom, izrekla jo je na umetnostna drsavka iz Kanade svojim kolegom predno so šli na tekmo in sicer je rekla, lepo vas prosim, nikar svoje vrednosti, se bom dala to na zborovsko področje, nikar vrednosti svojega zborovskega dosežka ne vrednotite samo po današnjih točkah. Zapomnite si tisti občutek, ko stojite na odru, ko zapojete zadnji akord. In takrat ste vedeli, a ste zmagovalci ali ne, a ste dosegli to, kar ste želeli, a ste mogoče celo presegli. Vi sami veste, kaj vse ste za to vložili, kaj vse ste presegali, koliko stopnic ste šli naprej v svojem razvoju in kaj so pevci v tem procesu doživeli in kaj si bojo zapomnili za celo življenje. In to je enako, pa še celo bolj, verjetno celo bolj pomembno. In če pomislimo zdaj na 50 let revije, koliko tega se je na tem odru zgodilo, koliko skladateljev slovenskih je pisalo nove skladbe, koliko zborov se jih je učilo, koliko pevcev je doživljalo vsebino teh skladb in jo predajalo naprej. Koliko je bilo tukaj nekih glasbenih doživetih to celo pravo bogatstvo. In jaz vem, da vi komaj čakate na vaše rezultate, ampak zaradi te 50-letnice, ki nas je sploh pripeljala do današnjega dneva, bi vam rada povedala, da smo se potrudili in smo poiskali, če kdo od tistih dirigentov, ki je takrat nastopil na tem odru, je še z nami in je še v formi in se nam lahko danes predstavi. Vi sploh si ne predstavljate, koliko je to grozen velik 50 let, ne? Ampak to so vsi, ki so danes prišli, so že dedki, babice in tako naprej, nekaterih žal ni več med nami, ampak radi bi se jim zahvalili, ker to, kar so oni naredili takrat na začetku, je bil začetek tega, kar lahko mi danes uživamo in sploh to preditev imamo. Tako da bi vam rada zdaj predstavila prve nastopajoče na tem odru. Prosim. Ja, tako. En velik aplavz za tiste, nekatere, ki so pred 50 leti stali tule na tem odru kot zborovodje. Prosim.
No, takole. Hvala lepa za aplavz. Naj vam sedaj le še vsakega posebej predstavimo. Bom prosil kakšen korak naprej tistega, ki ga omenim. Z nami so nekdani zborovodje. Mladinski pevski zbor osnovne šole Senovo, Ivan Ceglar. Mladinski pevski zbor osnovne šole Gornji Logatec, Marcel Štefančič. Mladinski pevski zbor osnovne šole Ivan Cankar Trbovlje, Nuša Kukman. Moram še dopolniti tole informacijo, ki jo nismo povedali, kaj se skriva v CD-jkah, niso današnji nastopi, ampak to so njihovi nastopi tistega leta. In za posnetke se seveda zahvaljujemo Radiu Slovenija. Gremo naprej, dekliški pevski zbor gimnazije Postojna, Ivo Jelerčič. Otroški pevski zbor Škale pri Velenju, Pavla Lipnik. Mladinski pevski zbor osnovne šole Pintar Toleda Velenje, Roža Weber. Mladinski pevski zbor osnovne šole Videm pri Ptuju, Jožica Soko. Dekliški pevski zbor gimnazije Velenje, Ivan Marin. Mladinski pevski zbor osnovne šole Mirna, Stane Peček. In še mladinski pevski zbor osnovne šole Slavko Šlander Maribor, Štefka Božič Rajšter. Tako, še enkrat aplavz za zborovodje iz leta 1968. Malo vas bom še prosil, da ostanete z nami na odru, še nekaj trenutkov. Ja, v 50-ih letih revije je bilo vključenih v organizacijo in strokovno delo mnogo sodelavcev, tako domačinov, zagorjanov, delavcev takratne Zveze kulturnih organizacij Slovenije in televizijskih ekip Ljubljanskega radija in televizije. Žal niso več med nami Jurče Vreže ter domačina Richard Bojerman in Nande Razboršek. Nekaj pa se jih je le odzvalo na našo slovesnost. In prvi, Riko Majcen.
Riko Majcen je neumorni zborovodja Vesne in organizator revije, ki je prepomogel tekočemu poteku vsakokratne revije sebi značilnim humorjem in ulivanjem dobre volje mladim pevcem tik pred nastopi. Jasna Novak Nemec. Urednica, redaktorica, zastrupljena zborovsko glasbo je s svojim možem, snemalcem Slavkom Nemcem več kot 20 let redno in strokovno predstavljala dosežke slovenskega mladinskega zborovstva iz Zagorja v televizijskih oddajah na nacionalni televiziji. In še gospod, ki smo ga že videli na odru, pa ga bomo še enkrat pozdravili, Mitja Gobec. Kot strokovni svetovalec na Zvezi kulturnih organizacij Slovenije je skrbel skupaj z Markom Studnom za prijave, sporede in izbor nastopajočih zborov in strokovnih komisij, za terminske uskladitve koncertov in za vsebino koncertnih knjižic. Prav tako pa sta asistirala strokovni komisiji, ki je spremljala nastope. Vsem, ki ste prispevali svoj delež, bom še enkrat povedala, vsem, ki ste prispevali svoj delež k razvoju ali bolje rečeno ohranitvi mladinskega zborovstva na slovenskem, lepa vam hvala. Še en aplavz, hvala lepa, srečno. Na oder vabim vse zborovodje srednješolskih pevskih zborov in predsednico žirije za srednješolske zbore Danico Pirečnik ter članico žirije Karmino Šilec, ki bosta priznani podelili. Tako, sedaj pa je pripravljeno vse, da še enkrat pomemo vaše tokrat uradne rezultate skupaj z doseženimi točkami. Najprej ponedeljkov večer, to so bili torej mladinski pevski zbori iz srednjih šol. Zlato priznanje za doseženih 81 točk prejme vokalna skupina Ivana Cankarja Ljubljana, zborovodja Tom Varel. Danes jih ni z nami, torej bodo priznanje dobili kasneje. Za doseženih 86,7 točke zlato priznanje prejme Dekliški pevski zbor gimnazija Celje Center, zborovodja David Preložnik. Šestinosemdeset celih tri točke, prav tako zlato priznanje, Dekliški pevski zbor gimnazije Kranj, zborovodkinja Marjeta Oblak. Srebrno priznanje za doseženih 79 točk
Mešani pevski zbor Škofijske gimnazije Vipava, zborovodkinja Meta Praček. Osemdeset točk zlato priznanje, mešani mladinski pevski zbor gimnazije Škofja Loka, zborovodja Žiga Kert. Zlato priznanje z odliko za doseženih 90 točk prejme mešani mladinski pevski zbor Veter Ljubljana, zborovodkinja Tereza Podlogar. Tako, z nami so bili kar dva člana zbora. In sedaj zlato priznanje z odliko za doseženih 94 točk, mešani mladinski pevski zbor Emil Komel, Gorica, Italija, zborovodja David Bandel. Na vrsti so še posebna priznanja. Posebno priznanje za obetaven nastop zborovodje srednješolske zasedbe debitanta prejme Tom Varel, vokalna skupina Ivana Cankarja, Ljubljana. Posebno priznanje za najboljši nastop srednješolskega pevskega zbora debitanta 26. revije, mešani mladinski pevski zbor Emil Komel, Gorica, Italija, zborovodja David Bandel. No, čakamo člana zbora. Posebno priznanje za najboljšo izvedbo slovenske ljudske skladbe za srednješolske zbore Mojca Prus, Širka je Tisa, mešani mladinski pevski zbor Veter, Ljubljana. Posebno priznanje za najboljšo izvedbo sodobne zborovske skladbe za srednješolske zbore Svoboda v snu, mešani mladinski pevski zbor Emil Komel, Gorica, Italija, zborovodja David Bandel. Posebno priznanje za najboljšo sestavo sporeda za srednješolske zbore prejme Tereza Podlogar, mešani mladinski pevski zbor Veter, Ljubljana. In še zadnje posebno priznanje v tej kategoriji za najboljši srednješolski pevski zbor 26. revije, mešani mladinski pevski zbor Emil Komel, Gorica, Italija, zborovodja David Bandel. Hvala zborovodjem in gospej Danici Pirečnik. Na odr pa vabim zborovodje vseh otroških pevskih zborov in članici žirije Tadejo Vulc in Marinko Šuštar, z nami pa je že predsednica žirije Karmina Šilec. Ostanete, ja, z nami. En aplavz.
Včeraj je na reviji nastopilo 24 otroških pevskih zborov. Tako, pa razdelimo priznanja. Zlato priznanje za doseženih 83 točk prejme otroški pevski zbor Sončki, osnovne šole Antona Aškerca Rimske Toplice, zborovodkinja Alenka Štigl. Zlato priznanje za doseženih 82,7 točk otroški pevski zbor osnovne šole Šempeter v Savinski dolini, zborovodkinja Katja Florjančič. Enainosemdeset točk zlato priznanje otroški pevski zbor osnovne šole Rodica, zborovodkinja Ema Cerar. Zlato priznanje za doseženih 80,7 točk otroški pevski zbor osnovne šole Dobje, zborovodkinja Slavica Rajh. Zlato priznanje za doseženih 80 točk otroški pevski zbor osnovne šole Ledina Ljubljana, zborovodkinja Dalila Beus. Zlato priznanje z odliko za doseženih 90,3 točke prejme otroški pevski zbor glasbene šole Fran Korun Koželjski Velenje, zborovodkinja Manja Gošnik-Volk. Na 26. reviji Zagorje ob Savi zlato priznanje za doseženih 83 točk prejme otroški pevski zbor osnovne šole Alojzija Šuštarja Ljubljana Šentvid, lahko, zborovodkinja Kristina Štemberger. Srebrno priznanje 79 točk otroški pevski zbor osnovne šole Šmarje pri Kopru, zborovodkinja Suzana Čopi Stanišič. Tudi ni z nami. Zlato priznanje z odliko za doseženih 90 točk otroški pevski zbor osnovne šole Antona Ukmarja Koper, zborovodkinja Iva Dobovičnik. Zlato priznanje z odliko za doseženih 91,3 točke otroški pevski zbor Junior CS Maribor, zborovodkinja Kerstin Pori. Zlato priznanje 87,7 točk otroški pevski zbor glasbene šole Murska Sobota, zborovodkinja Felicita Heric Taškov. Zlato priznanje 81,7 točke otroški pevski zbor osnovne šole Komen in podružnice Štanjel, zborovodkinja Andreja Rustja. Kar zavidam naši žiriji, ker se malo menjajo, jaz sem pa sam. Srebrno priznanje 75,7 točke otroški pevski zbor osnovne šole Radlje ob Dravi, zborovodkinja Simona Svanjak.
Na 26. reviji Zagorje ob Savi zlato priznanje z odliko prejme za doseženih 91,7 točke otroški pevski zbor osnovne šole Prežihovega Voranca Maribor zborovodkinja Zlatka Terlevič. Točk in zlato priznanje z odliko otroški pevski zbor osnovne šole Koper zborovodkinja Ingrid Poropat. Zlato priznanje 87,7 točke otroški pevski zbor osnovne šole Franceta Bevka Tolmin zborovodkinja Barbara Kovačič. Točk zlato priznanje otroški pevski zbor osnovne šole Frana Erjavca Nova Gorica zborovodkinja Milena Prinčič. Še eno zlato priznanje 88,7 točke otroški pevski zbor osnovne šole Gorišnica zborovodja Aleš Pevec. Zlato priznanje 85 točk otroški pevski zbor osnovne šole Orehe Kran zborovodkinja Janja Jošt. Zlato priznanje za doseženih 80,3 točke otroški pevski zbor osnovne šole Toneta Čufarja Maribor zborovodkinja Kerstin Pori. Na letošnji reviji 84 točk in zlato priznanje za otroški pevski zbor osnovne šole Gorica Velenje zborovodkinja Mihaela Verdnik. Točke srebrno priznanje za otroški pevski zbor osnovne šole Planina pri Sevnici zborovodja Matej Romih. Zlato priznanje 84,7 točke otroški pevski zbor osnovne šole Dramlje zborovodkinja Marija Klančar. In še en otroški pevski zbor srebrno priznanje za doseženih 78 točk otroški pevski zbor osnovne šole Maksa Pečarja Ljubljana Črnuče zborovodja Mitja Vavpotič. In pa še posebna priznanja 26. revije Zagorje ob Savi otroškim pevskim zborom oziroma zborovodkinjam korepetitorjem. Posebno priznanje za najboljšega korepetitorja otroškega pevskega zbora prejme Eva Goričanec, otroški pevski zbor osnovne šole Gorišnica. Posebno priznanje za najboljšo zborovodkinjo debitantko otroškega pevskega zbora prejme Kerstin Pori, otroški zbor Junior CS Maribor.
posebno priznanje za najboljši nastop otroškega pevskega zbora debitanta 26. revije, otroški pevski zbor osnovne šole Dramlje, zborovodkinja Marija Klančar. Posebno priznanje za najbolj prepričljivo izvedbo obvezne a cappella enoglasne skladbe za otroške zbore, Vilko Ukmar, pustna pesem, prejme Milena Prinčič, otroški pevski zbor osnovne šole Frana Rjavca, Nova Gorica. Posebno priznanje za najboljšo izvedbo slovenske ljudske skladbe za otroške zbore, Venček istrskih ljudskih, prejme Ingrid Poropat, otroški pevski zbor osnovne šole Koper. Posebno priznanje za najboljšo izvedbo sodobne zborovske skladbe za otroške zbore, Peter Šavli, Tri uganke, prejme Kristina Štemberger, otroški pevski zbor osnovne šole Alojzija Šuštarja, Ljubljana Šentvid. Hvala lepa. Posebno priznanje za najbolj prepričljivo izvedbo dvoglasne skladbe Katja Gruber-Drežniška, slovenska ljudska, prejme Barbara Kovačič, otroški pevski zbor osnovne šole Franceta Bevka Tolbin. In še zadnje posebno priznanje za otroški pevski zbor, in sicer za najboljši otroški pevski zbor 26. revije, to pa je otroški zbor Junior CS Maribor, zborovodkinja Kerstin Pori. Hvala, gospa Šilec. Na oder pa vabim vse zborovodje mladinskih pevskih zborov in... in pa tudi predsednika žirije Stojana Kureta. Na oder še vabim predsednika žirije Stojana Kureta. Ja, danes je nastopilo 20 zborov, seveda najbolj natrnih je zadnjih 8, kajti prvim 12 smo povedali, kakšen dosežek so dosegli, vas 8 pa še čaka seveda na rezultate. In kar poglejmo po vrsti. Zlato priznanje za doseženih 82,7 točke. Mladinski pevski zbor glasbene šole Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana, zborovodkinja Marta Sojar Voglar. Zlato priznanje, 83 točk, mladinski pevski zbor osnovne šole Janka Modra Dol pri Ljubljani, zborovodkinja Bojana Gajšek.
Zlato priznanje 87,3 točke. Mladinski pevski zbor osnovne šole Mengeš, zborovodkinja Nataša Banko. No, Nataša ni. Zlato priznanje 86 točk. Mladinski pevski zbor osnovne šole Karla Destovnika Kajuha Šoštan, zborovodkinja Metka Berg. Zlato priznanje 81 točk, mladinski pevski zbor glasbene šole Kamnik, zborovodkinja Anica Smrtnik. Zlato priznanje z odliko 90 točk, mladinski pevski zbor osnovne šole Nazarje, zborovodkinja Katja Gruber. Zlato priznanje z odliko 92 točk, mladinski pevski zbor osnovne šole Franceta Bevka Tolmin, zborovodkinja Barbara Kovačič. Še eno zlato priznanje z odliko 92 točk, mladinski pevski zbor osnovne šole Ferda Vesela Šentvid pri Stični, zborovodkinja Simona Zvonar. Petinosemdeset,3 točke in zlato priznanje mladinski pevski zbor osnovne šole Danila Lokarja Ajdovščina, zborovodkinja Petra Habjanič Gregorc. Triinosemdeset,7 točke, zlato priznanje mladinski pevski zbor glasbene šole Fran Korun Koželjski Velenje, zborovodkinja Teja Plazel. Srebrno priznanje za doseženih 76,3 točke. Mladinski pevski zbor Latido osnovne šole Križevci, zborovodkinja Renata Mikl. Sedeminsedemdeset,7 točke in srebrno priznanje mladinski pevski zbor osnovne šole Železniki, zborovodkinja Marjeta Naglič. Zlato priznanje 83,3 točke. Komorni zbor osnovne šole Markovci, zborovodkinja Slavica Rajh. Sedeminsedemdeset točk srebrno priznanje mladinski pevski zbor druge osnovne šole Slovenj Gradec, zborovodkinja Vladka Mori. Sedeminosemdeset točk zlato priznanje mladinski pevski zbor glasbene šole Rogaška Slatina, zborovodkinja Andreja Došler.
86,3 točke, zlato priznanje, mladinski pevski zbor, osnovne šole 3 Murska Sobota, zborovodkinja Tjaša Šimonka. Sedem točke, tudi to je zlato priznanje za mladinski pevski zbor osnovne šole Maksa Pečarja Ljubljana Črnuče, zborovodja Mitja Vavpotič. Sedeminosemdeset točk, zlato priznanje, mladinski pevski zbor osnovne šole Cvetka Golarja Škofja Loka, Klementina Tominšek. Srebrno priznanje za doseženih 79 točk prejme mladinski pevski zbor osnovne šole Ivana Tavčarja Gorenja Vas, zborovodkinja Neža Erznožnik. Še eno srebrno priznanje, 77,3 točke, mladinski pevski zbor osnovne šole Alojzija Šuštarja Ljubljana Šentvid, zborovodkinja Nadja Janežič. Pa še posebna priznanja. Posebno priznanje za najboljšega korepetitorja mladinskega pevskega zbora prejme Toni Acman. Posebno priznanje za najboljšega zborovodjo mladinskega pevskega zbora debitanta prejme Simona Zvonar, mladinski pevski zbor osnovne šole Ferda Vesela, Šentvid pri Stični. Simona, kar malce ostanite tu. Posebno priznanje za najboljši nastop mladinskega pevskega zbora debitanta 26. revije, prav tako mladinski pevski zbor osnovne šole Ferda Vesela, Šentvid pri Stični, zborovodkinja Simona Zvonar. Posebno priznanje za najboljšo izvedbo slovenske ljudske skladbe za mladinske zbore Črt Sojar Voglar, ena ptička priletela, prejme Metka Berg, mladinski pevski zbor osnovne šole Karla Destovnika Kajuha, Šoštan. Posebno priznanje za najboljšo izvedbo sodobne zborovske skladbe za mladinske zbore Tadeja Vulc, novoletni ples, prejme Klementina Tominšek, mladinski pevski zbor osnovne šole Cvetka Golarja Škofja Loka. Posebno priznanje za najboljšo sestavo sporeda za mladinske zbore Barbara Kovačič, mladinski pevski zbor osnovne šole Franceta Bevka Tolmin.
Posebno priznanje za najboljši mladinski pevski zbor 26. revije. Mladinski pevski zbor Osnovne šole Franceta Bevka Tolmin, zborovodkinja Barbara Kovačič. In še eno priznanje, prav tako za najboljši mladinski pevski zbor 26. revije. Mladinski pevski zbor Osnovne šole Ferda Vesela Šentvid pri Stični, zborovodkinja Simona Zvonar. Hvala članom žirije. Na odr pa vabim direktorja Javnega sklada za kulturne dejavnosti magistra Marka Repnika, da podeli 4 nagrade Javnega sklada. Nagrado za naj skladbo Zagorja in nagrade 3 zborovodjem za udeležbo na Evropskem festivalu izbranih mladinskih zborov v Baslu, Švici, maja letos. Pa poglejmo, kdo so dobitniki. Posebno priznanje za naj skladbo 26. revije Zagorje ob Savi prejme Tadeja Vulc za skladbo Love, ljubezen, amore. Šestindvajseta revija Zagorje ob Savi, na tej podeljujemo nagrado udeležba na festivalu mladinskih pevskih zborov v Baslu, Švica, v maju letos, prejme David Preložnik. Enako nagrado, torej udeležba na festivalu mladinskih pevskih zborov v Baslu, Švica, v maju letos, Tjaša Šimonka. Udeležbo na festivalu mladinskih pevskih zborov v Baslu, v Švici, maja letos prejme tudi Kerstin Pori. Tako, hvala lepa. To so bile torej letošnja priznanja, letošnje nagrade. In pravzaprav bomo le še spustili zaveso nad 26. revijo otroških in mladinskih pevskih zborov Zagorje 2018. En aplavz za vse vaše zborovodje. In tako, skajo nama ne preostane nič drugega, kot da vam zaželiva prijetne spomine na tole revijo. In če bo vse po sreči, se vidimo čez 2 leti. Srečno. Srečno.